Da, mă, uite, pțo. Domnule, păi să priză. Zoltan. Toto nova lunda nalepke v Evroparku, Miklaško pekarni. Tako da če nucaš, veš kam moraš iti. Drugače pa zdaj že drug dan vozim s telim F-Pace-om in sem ugotovil, da ima en tak ful lušten party trik. Pa ne sem to tudi dost fukiš ambientalno osvetlitev, le bom pokazal. Vidiš? No, ampak un trik, ne, jaz sem včeraj kupil žvečilne. Ima slaba svetloba, grem jaz rajš ven, ne? Se zdaj sem čist prevelik big deal naredil z tega, ne, na konc pa ne bo to kul. Ampak meni recimo všeč, da se znajo čikumi postraviti sami od sebe, takrat ka avto suvereno pospeš, le. Dobra fora, to ne zna vsak. A veš, da veš, da imaš v nosu prevelik dlak, predvsem pa, da so predolge? Takrat, ko z enim zavrtljajo od teh dveh prstov, lahko narediš kitko. Tari, le, koliko cin men gleda z nosa, je to možen, pjer. Jaz ga videl, hudiča. Glavno, hotel sem povedati to, da sem se zdaj pripeljal v Ljubljano, kjer bom prevzel, ja, valjda, je zanimiv avto. Ta bo pa zanimiv predvsem zato, ker je neposreden tekmec Jaguarja F-Pace, pa ni nemški, ampak italijanski. Aha. Ja, se sam men zdi, ali bo to ful dober head-to-head, F-Pace proti Levanteju. Zdaj pa tako, jaz sem ta avto tukaj le parkiral za, kaj pa jaz vem, za kakšno urco, ko bom še ne upravil, ker bom kar Jaguarja vzel, ko bom kupenih stvari noter. Pa bom pa soočen z enim drugim izzivom in sicer oba avta v Maribor spraviti, da pa v temu nedelo enkrat naredim en sporeden test, pa da vidimo, ko je jači. Že nekaj dolg sajta je tam, ne? Pa smo pa spizili s friendom na krk. Barva in imaš nič, ne? To je barva. To je radniška. Mi da imajo idejo. Jaz sicer nikoli ne grem na prvo žogo, ampak, ko so govorila, da je Maserati, Jaguar, meni se zdi, da kakšen drag race. Ja, nujno. Tako da že zdaj napovedujem, da boste v torek do povdne videli drag race med Jaguarjem F-Pace pa Maseratijem Levante. Da, moja kipca. Dobre, pa je za priza. Ne bom se negli vikend. Akrobati, ne? Polni šal, ki je potreba dve kepce sladoleda in ločice posedejo. Ne, jaz bom pol. Drugače pa fajn videti dva takele grila na kupu, a ne da? Čistko iz prve, kjer nos je pa tebi bolj všeč? Britanska mačka? A italijanski trizob? No, Maserati, a meš pokazal kakšno italijansko čarovnijo, a boš kar tih. Če izuzamem salone, ne, zdaj prvič sedim v Levanteju in dejansko ga tudi prvič pelem, tako da bi se spodobil, da povem, kakšni so občutki, ne. Ta prvi občutek, ko sem se v avto usedil, udobje sedežev, predvsem pa občutek prestiža je v tem avto, to se pravi v Levanteju, vsem bolj izrazit kot v F-Pace-u. Pol, ko se začneš dotikati stvari, pa tudi dizajnersko, moram reči, da kljub temu, da je Jaguarjev dizajn znotri bistveno bolj clean, ker je meni načeloma bolj všeč, mi tale Maseratijeva kabina vsem ima bolj ustreza. Tako na prvo žogo. Lej, svet v les, ker nisem tukaj spodje, ampak je integriran tudi v volan. Tega recimo nisem še nikjer jemal. A vidiš, Italijani, zmeri te znajo presenetati. Lej, za mano se voz črna Toyota GT86. Ljubljanska registracija. Čakaj, to Subaru. Ne, to Subaru. Subaru BRZ. Ok, upam si stal, da je to edini BRZ v Sloveniji. A je, ker jaz nisem še benga videl. Aj pa še ena stvar, vsak dan po backchannelih dobim ogromen enih prošenj za nalepke. Zdaj jaz lahko obljubim samo eno stvar, jaz se bom večkrat potrudil najdeti kakšno lokacijo, kjer bom nalepke lahko pustil, ampak načeloma pa velja ena druga stvar. A veš tist mit, ki sem ga enkrat napovedal za spomlad oziroma začetek poletja, no zdaj upam, da se bo zgodil jeseni, natančne tam okoli septembra. Takrat se pa ne bo dalo dobiti samo nalepk, ampak še marsikaj drugega.